Dragi prijatelji, drage prijateljice našega Posavskega muzeja Brežice, danes je 8. februar in jaz vas pozdravljam tako, kot bi vas tudi na kakšen tak bolj, kot rečemo, normalen 8. februar tukaj iz gradu. Namreč ob 10. smo se vsako leto oziroma že nekaj let zbrali in si skupaj pogledali nekaj tistih delov muzeja in gradu, ki jih ponavadi ne vidite, jih ne opazite, oziroma smo vam pokazali kakšne novosti, tudi takšne, ki bolj se zadevajo ne samo naših razstav, ampak tudi recimo arhitekture. Tudi letos bo tako, malo drugače, seveda predvsem zame, ker se bom prvič po gradu sprehajala stopalico oziroma tako se bom sama snemala in vam hkrati tudi pripovedovala. Lepše mi je vedno pripovedovati, če seveda me tudi kaj vprašate. Tokrat pač to ni mogoče oziroma me boste spraševali potem, tako da bom pač se potrudila, da sem v stiku z vami in da vam tudi kakšne znamenitosti pokažem. Zdaj, naše znamenitosti, ki so se pač odvile v zadnjem času, so žal povezane z potresom. S tistim, kar si nihče od nas ne želi, vsi dobro vemo, kako smo to čutili. Zato to pot tokrat pričnemo kar v moji pisarni, v prvem nadstropju, prva vrata takoj od dvigala in tukaj vidite za mano ti dve veliki razpoki, ki sta nastali oziroma ki sta bili delno že tukaj po 22. marcu leta 2020, zdaj so se pa še odprli. Glede na to, kako sta odprti, se mogoče lahko predvideva, čakaj vam bom še malo tako pokazala, da so bila nekoč tukaj vrata. Vrata, ki so šla ven iz tega dela, danes bi šla na stopnice, takrat pa mogoče, da pravi na začetku, konec 16. stoletja, ko je bil grad zgrajen, ni bilo še teh veličastnih stopnic. Torej, moja pisarna je dobila tako zelo zanimivo dekoracijo 29. decembra 2020 in upamo predvsem, da se to ne bo preveč odpiralo, čeprav ves čas se še nekaj dogaja in poleg te imam še kar nekaj drugih razpok, tako da upam, da se to lepo vidi, čakajte. Bodite potrpežljivi z menoj, ker kakšno stvar se moram še malo naučiti, pa se bom učila skupaj z vami kar vmes. Torej, iz moje pisarne pa se bomo odpravili v našo kapelo Svetega križa, ki je žal tudi utrpela kar nekaj škode v tem potresu. Sprehodili se bomo po tem čudovitem arkadnem hodniku, ki je ravno v letu 2020 bil lepo ozaljšan oziroma smo dokončali tudi našo prenovo. Ravno v tistem času, ko je bil muzej že zaprt, tako da niste bili deležni tudi te lepe razsvetljave, ki vas pričaka zvečer. Ampak nič hudega, sej vemo, da je pred nami še veliko let in da letos nekako to prebrodimo, pa bo seveda vse v redu. Sprehajam se po stopnišču, kjer je tudi nekaj novih poškodb, a tele niso tako, kako bi rekla, grozljive kot kakšne druge. Upam, da se bo videla. Je pa kar nekaj teh, kako bi rekli, odpadlega ometa, nekaj takih luknic, ki jih pač zaznate, za katere veste, da jih prej ni bilo. Tudi zgornje nadstropje je lepo urejeno. Spomnite se, kako je v bistvu omet odpadel. To je vse posanirano, to je vse urejeno in evo bomo vstopili v našo kapelo Svetega križa, ki ima tudi lepa nova vrata, nova svetila, ki so nam jih podarili v skupini Držič iz Dobove. So nam pripravili posebna taka stojala za našo kapelo. Ampak to bo se videli v živo. Torej, kapela je res izjemen spomenik spet baroka, ki pa je ravno v tem času v potresu doživela kar nekaj hudih poškodb. Jaz mislim, da jih boste bolje videli v živo. Jaz vam pa skušala nekaj delčko pokazati,
recimo, kako se je razklal ta kamen ob straneh in mogoče tudi boste opazili vse te laske prepredene. Čakajte, sej, kot pravim, ne, nisem najbolj vešča, ampak to je bolj tako, da takoj, ko odpremo vrata, takoj, ko bomo zdaj odprt, da boste z velikim zanimanjem prišli pogledat, ne sicer samo poškodbe po potresu, ampak predvsem nas in nekaj novih stvari, ki smo jih za vas ta čas pripravljali. Kapela je res prepredena z takimi razpokicami, ki se bolje vidijo v živo, zato gremo mi v drug del, v zahodni del, kjer pa žal boste lahko od blizu opazovali seveda tudi to, kar se je dogajalo konec decembra. Če bi bili z mano, bi sedaj na tem lepem arkadnem hodniku prižgali luči, da bi vsaj malo videli, kako je res drugače. Pogledali bi si vrata, nova, in seveda bi vas opozorila tudi na stara vrata, ki so ostala, kajti ugotovili smo, da so najverjetneje tole ta vrata, ki so še izvirna, se pravi, govorimo nekje v 18. stoletju, čisto natančno ne vemo, ne. Včasih se od nas pričakuje, da bi res vse vedeli, se to bi bilo odlično, ampak hkrati pa seveda pri vsaki stvari, ki se je lotimo, je vedno tudi še nekaj odkrivanja, najdemo kakšne nove izzive in tudi vrata tale so tista. Tako da, ko boste prišli v zgornje nadstropje, drugo nadstropje, boste ugotovili, da imamo vsa vrata nova, razen teh, ki peljajo k našim kolegom kustosom. Tukaj so zdaj tudi vsi napisani, ker imamo tudi ta označevalni sistem prenovljen v tem času. Mi pa seveda še raziskujemo, kdaj naj bi ta vrata prišla natančno k nam. Ampak odpravimo se pa zdaj na malo z druge strani, se pravi, vedno, kadar se sprehajamo ob 8. februarju, se ne držimo nekih utečenih poti, ampak se odpravimo tudi drugam, tako da bomo začeli sedaj pri našem Stiplovšku. Stiplovšek, izjemen mož, prvi ravnatelj našega muzeja, zaključuje ponavadi to pot po muzeju in seveda tudi ta stena, se pravi smo v tem zahodnem delu, je kar poškodovana od potresa, ampak ta del niti ni najhuje, niti ni tisto, kar je najhujše. Najhujše boste videli v dveh sobah, rečemo tako mi v muzeju pri Alenki Gerlovič, v stalni razstavi in pa v razstavi sakralna umetnost. No, zdaj pa se bom skušala obrniti, namreč, ko smo 29. tukaj bili in smo to tudi gledali, ne, se je takoj videlo, da v teh prostorih je seveda tudi največ škode. No, zdaj bomo pa takole nekako naredili, mogoče se malo premajhna. Evo, vidite, ena taka velika, velika razpoka. Aha, takole. Velika razpoka, ki teče čisto do spodnega dela, pa tam na oni strani tudi. In to se še kar dogaja, vidite, to je kar še živo. Vsakim sunkom. Moram takole. Ja, se bo šlo. Se bo šlo, se vidite. Hvala vam za potrpešljivost. Te razpoke bo držal tukaj tudi še v tem času, ko boste prišli nazaj. Kajti strokovnjaki so si že vse ogledali. Mi pa seveda zdaj to pustimo, da vidimo, kaj se dogaja. Ne samo pri sunkih, ampak pri kakšnih drugih tresljajih tudi. In splošno seveda v tem delu tudi lahko spremljamo kar nekaj sprememb. No, sedaj pa smo v tej sobi, kjer predstavljamo sakralno umetnost Posavja, izjemno dragocene dela mojstrov, baročnih mojstrov. In tukaj recimo pa je žal, vidite, tudi največ različnih poškodb. In prav sreča je, da sta dve deli Andreja Herlajna trenutno na razstavi v Mestnem muzeju v Ljubljani na veliki retrospektivi, ki jo je pripravil naš kolega umetnosti zgodovinar Ferdinand Šerbel in si to seveda lahko gledate, ker v Ljubljani so pa muzeji odprti. Tako da ti dve deli, izjemno dragoceni, Binkoški in pa Sveti nadangel Mihajl,
so trenutno na drugi razstavi so sposojeni. Medtem ko pa ta naš sveti Sebastian oziroma sveti Fabijan in sveti Boštjan, tudi Herlajna, pa žal je bil v tem času potresel tukaj in vidite, te moram še malo se potruditi, glede. Se bo. Tako tudi kar velike razpoke. Sej o tem potresu so poročali tudi mediji, smo jim hvaležni za to. In veste, kako je bilo, ne? Jaz sem pač vedno rekla, glede, sej, je tudi pri nas kar nekaj poškodb, ampak seveda vemo, da najpomembnejše je, kako je z ljudmi in kako ljudje trpijo in kako seveda tudi ljudje nimajo kje zaživeti. Ne? Mi bomo nekako že. A hkrati, ko vidiš potem, da je tudi tukaj kar nekaj številnih razpok, da v bistvu muzej ima tudi, kako bi rekli, nekaj novih poškodb, ki jih bo treba sanirati, si tudi žalosten, seveda, in je tako tudi prav, ker naše bivanje, naša istovetnost je seveda povezana tudi s tem, kdo smo, odkot prihajamo, kakšne so naše materialne priče tega našega obstoja in tukaj seveda brez dediščine ne gre. No, ta prostor, namenjen galeriji, portretni galeriji družine Moškon, pa je ostal lep, tako kot smo ga pripravili na začetku leta, se pravi nekako je tukaj v tem stolpu, ki je na vzhodu, se pravi jugovzhodni stolp, pa že ni bilo takih poškodb, oziroma je samo kje kakšen nasek. Drugače pa je, ko se pridemo v naš hodnik 1950-1990, kjer pa opažamo pri vseh zadnjih potresih, da v bistvu se nam nekaj dogaja. Zdaj bomo mogla malo hoditi bolj v rikrc, oziroma bom skušala vam to pokazati, ker so predvsem na teh stikih, ne, pa ob steni, se pravi ob stikih, seveda gre za številne razpoke, ki jih najbolj vidite, če ste tukaj, ne, kaj naj rečem. Kaj naj rečem, zelo mi je žal, ampak verjamem, da ne bo to dolgo trajalo in da boste to vse lahko videli tako, kot rečeno, ne, tukaj in si tu na pravem mestu in z velikim veseljem bom ta 8. februar simbolično ponovila, na kakšen drug februar ali pa marec ali pa kakor pač bo. V našem muzeju je seveda zdaj kar hladno, kot dobro veste, tisti naši obiskovalci zvesti, da imamo seveda ogrevanje napeljano samo v določenem delu. Zdaj smo stopili v ta del, se pravi, tukaj je tudi čas po drugi svetovni vojni, druga svetovna vojna prikazana, se pravi, vse te velike spremembe, ki so se dogajale v 20. stoletju in tukaj se pa tudi eno pričevanje oziroma en razdelek namenjen izgonu. Veste, da letos obeležujemo tudi 80 let začetka pregona, izgona, uničenja, bi lahko rekli, tega dela Slovenije in izgona, preselitve, pa v bistvu izgona, ne bomo rekli preselitve. Skoraj 86% prebivalcev Posavja v različne konce oziroma v različna taborišča. No, ampak v začetku, ko smo šli seveda od zadaj naprej, pa predstavljamo na tem delu tudi, kako je bilo v potresu v Brežicah leta 1917. To je bil tak velik potres in tukaj imamo ene stole, ki jih naši obiskovalci zelo radi pospravljajo, kar mislijo, da so nam se premaknili sami. Mi smo pa seveda želeli to pokazati kot prizor, ki je bilo po potresu, ne, ki je bilo seveda mnogo bolj strašno, kot je bilo decembra. Številne hiše so bile bolj poškodovane, a vse eno, seveda vsak potres, sploh močan, ki ga vsi čutimo, nas tudi zelo prizadene. In prav je tako. Tukaj malo pogleda tudi v delčke, ki smo zdaj prenovili ob naši novi razstavi Štiri elementi zrak. Ampak seveda to je pa zgodba za eno drugo pot. Zdaj pa bomo šli še v Viteško dvorano, tako na hitro, na kratko, kjer naša dvorana
prav redko je tako, čaka na eno zadevo oziroma na snemanje prazna. Zato tudi toliko bolj odmeva, poglejte. Nič ni noter, razen klavirja. Vse smo izpraznili, kajti v projektu e-gradovi bo ta dvorana tudi v treh dimenzijah poskanirana, oziroma bo narejen 3D model, ki ga bomo uporabili tako zato, da bo dediščina ustrezno dokumentirana in na ta način seveda tudi še bolj varovana in dostopna. Hkrati bomo pa tudi komunicirali oziroma čim bolj naš grad in dvorano skupaj z drugimi gradovi v Posavju vključevali v turistično ponudbo na en tak sodoben način, tako da bo šlo to še širše v svet in da seveda potem, ko bomo spet odprti, ko se bo svet spostavil nazaj oziroma ko bojo te naše tegobe premagane, takrat pa seveda verjamemo, da bo tudi na ta način celotna naša dediščina dostopna še veliko širše. Zdaj boste slišali, kako odmeva, ne? Zelo odmeva. Veste, da tukaj ponavadi tudi pojemo, če želite, skoraj da vedno pojemo. Danes je sama ne bom pela, ker mi je to pa prav podobne. Jaz pojem rada z vami, jaz sem rada tukaj, ko je to polno, ko tako ne odmeva, ko sedimo na tistih naših lepih stolih in ko samo se pogovarjamo o tem, kako vas lahko povabimo naslednji teden, še na to, pa pridite, pa pridite. Ampak sej, ne bomo se nič sekirali, ne? Poglejte, zelo, zelo redko vidite tako dvorano, popolnoma takšno, kot je bila najbrž v 18. stoletju, seveda brez klavirja, čakajte, da damo klavir stran, brez klavirja, brez sicer tudi teh, no, luči, ki so te, ne moramo predstaviti, ampak se eno tako pač pripravljena na posebno snemanje, ki nas čaka čim prej, namreč ves čas nas moti tale sneg, ker poleg dvorane bo skeniran oziroma bo narejen posnetek tudi celotnega gradu. No, zdaj boste videli, da je naš predprostor dvorane, ker pač vi ne pridete k nam, ne, postal neke vrste manjši začasni prostor za naše panoje, razstavil 4 elementi, ker seveda je dvorana prazna, še vedno pa tukaj na vas čaka tudi razstava Društva filatelistov Verigar, ki so jo pripravili ob 180-letnici, ne, oziroma tako, čeprav še štejem, prve pošte, ki se je prav nahajala tukaj v našem gradu, v Brežicah. Žal te razstave, razen virtualno, še niste mogli videti, ampak verjamem seveda tudi v to. Da zaključek, vi seveda se sprehodili po naši terasi, oziroma bi si šli še kaj drugega pogledati, bi videli spet, kako lepo je to vse urejeno in se recimo malo posončili, ne, malo je snega še, malo bi pogledali, če smo naredili dobro. Naprimer, tukaj imamo tudi nova lesena vrata, ki so se malo zdaj napihnila v tem času, pa čakamo seveda, da bodo mnogo boljša. Tako da tukaj seveda sedaj hodimo lepo spet po tej našem lepem arkadnem obnovljenem hodniku, ki vas res čaka, sploh na večere, ne, ko imamo tudi nove luči. Čakajte, kako bi vam to pokazala? Ha, dobro se. Nove luči, ki pa seveda žal sedaj ne gorijo za vse. Šli bi potem skupaj še en prostor, ki vam ga želim pokazati, zato malo potrpite z mano, ker se moram spustiti po stopnicah, da vam pokažem še nekaj novega. Upam seveda, da ste vsi opazili, kako je očiščen in lep, konzerviran, restauriran glavni portal s piramidama, tudi notranji in zunanji del. In to smo zelo hvaležni občini Brežice, da je še to v tem času omogočila, da lahko rekli ravno v pravem času, ker je seveda takrat tudi bilo možno delati in ni bilo nobenih težav, ni bilo nobenih ovir. No, tudi ta portal je očiščen
je tak lep in seveda tudi imamo tukaj nova vrata. In seveda bi vas z veseljem povabila v našo klet, kjer boste videli tudi nekaj novega. Hodim po stopnicah, ki so ravno tako restaurirane, ki so ravno tako urejene. Čakajte, moram se seveda znajti. Takole. Vops. Se ne vidi, ampak dobro, nič hudega. Mora biti kaj tudi skritega. In seveda v tej lepi kleti, vidite, smo tudi odstranili ta vrata, ki so bila že dotrajana, ki tudi niso imela neke vrednosti. Čaka tukaj seveda tudi napis, ta Moskon, ki ga poznate, medtem ko pa seveda je ta vhodni prostor, pa pogledajte, kako zdaj lep. Popolnoma drugačen. In tukaj bi seveda našo pot po muzeju zaključili. Naši sodelavci bi nas počakali, natočili bi si kozarček vina, ne, jaz si ga bom morala kar sama. Imamo vse pripravljeno, sodelavcev ni, ker seveda se zelo držimo vseh navodil. Se ne družimo, se ne srečujemo, če ni potrebno in kadar se srečujemo, imamo obvezno maske. Zato na najbolj varen način, ne, seveda vas jaz zdaj vodim po teh gradu, si sama natakam in bom tudi sama nazdravila s to odlično modro frankinjo družine Kerin, straže nad Krškim, kajti naš muzej povezuje oba gradova že več kot 70 let, vstopamo v 72. leto. Ime smo dobili ravno zato, da se tudi z imenom ve, da je to območje eno izjemnih pomoči, ki povezuje dve deželi, Kranjsko in Štajersko, Štajersko, ki povezuje številne zgodbe in skozi te zgodbe navdušuje tudi številne, da nas obiščejo. Vedno ste nas obiskali, to vodstvo ob 10, ki sem ga imela že nekaj let jaz, ne, se pravi, sem si vzela to dolžnost, ne, dolžnost, to pravico, to veliko veselje, ker sem resnično uživala v teh poteh po našem gradu z vami. Danes pa seveda vam nazdravljam in se veselim vaših odzivov. Vljudno vabljeni, niciljeni, vedno dobrodošli v upanju, da bo ta 8. februar še naprej naš praznik. Srečno. Odličen vinček. Zažal odlično družbo na daleč, ampak verjamem, da bo kmalo tudi tako, da si bomo lahko se nekako nasmehnili, si potrkali in se imeli lepo. Kot vedno rečemo v teh časih, ostanite zdravi, ostanite povezani z nami, bodite del še naprej tega našega skupnega sodelovanja in prijateljstva in res hvala, da ste se z mano sprehodili po tem najlepšem gradu.